Na slovesni praznik svetih apostolov Petra in Pavla 29. junija je papež Frančišek v Vatikanski baziliki daroval sveto mašo in pri tem blagoslovil palije, bele trakove iz volne, ki predstavljajo vez metropolita z rimskim papežem in metropolitovo oblast v cerkveni pokrajini. Palije bodo 25. novim nadškofom metropolitom, ki so bili imenovani v zadnjem letu dni na slovesnostih v njihovih krajevnih cerkvah podelili nunciji. Sicer pa je papež Frančišek v pridigi spregovoril o zaprtosti in odprtosti v življenju apostolov Petra in Pavla, med drugim o tem, kako bil Peter zaprt v ječi v skupnosti, ki je bila v molitvi zaprta v hiši, in o tem, kako je Pavel govoril o svoji izkušnji osvoboditve. Ob tem je dejal nekaj nasvetov vsem nam, najprej v molitvi. La preghiera come umile affidamento a Dio. Molitev kot ponižno zaupanje v Boga in v njegovo voljo vedno predstavlja pot ven iz naših osebnih zaprtosti in zaprtosti skupnosti. Molitev nam omogoča, da iz zaprtosti prejdemo v odprtost, od strahu k pogumu, od žalosti k veselju. Lahko dodamo tudi od razdeljenosti k edinosti. O prazniku je bila namreč tudi letos pri maši v Vatikanu prisotna delegacija Carigrajskega ekumenskega patriarhata. Njen obisk spada v sklop tradicionalne izmenjave delegacij na praznik ustanoviteljev krajevnih cerkva v Rimu, je to 29. junija, v Carigradu pa 30. novembra na praznik apostola Andreja. Papež je še poudaril, da se cerkev ne sme zapirati vase zaradi nevarnosti, preganjanja in strahu. La paura ci fa fermi. Strah nas ustavlja in zapira pred božjimi presenečenji, je dejal papež Frančišek. Ta je sicer pri opoldanskem nagovoru še poudaril, da cerkev na rimska zavetnika apostola Petra in Pavla gleda kot na dva stebra in dve veliki luči, ki ne sijeta le na rimskem nebu, ampak v srcu vernikov vzhoda in zahoda. Oba svetnika tudi danes trkata na naša srca. Še enkrat želita prinesti Jezusa, njegovo usmiljeno ljubezen, tolažbo in mir, kar vsi zelo potrebujemo. Sprejmimo njuno sporočilo, iz njunega pričevanja naredimo zaklad, pristna in trdna Petrova vera, veliko in univerzalno Pavlovo srce nam bodo pomagali biti veseli kristjani, zvesti evangeliju in odprti za srečanje z vsemi, je še dejal papež Frančišek.